Ja, dober dan, sem Ezel Sentjon. Jaz sem prišel zato pred kamero, da dam izjavo, kako so meni Vzajemne poslali kazen 210 evrov. In potem, če na narok ne boste prišli, vas bo sodišče kaznovalo z denarno kaznijo do zneska 10 tisoč evrov, ki se bo, kolikor je ne boste plačali, izterjala po uradni dolžnosti. Če pa to ne bo mogoče, se bo izvršila tako, da se za vsakih začetih 100 evrov kazni določi en dan zapora. To je goljufija. Gospa socialna delovka, ki mi je zelo veliko pomagala, vedno mi je ob strani stala, mi je takrat opozorila, da ne to pustim pri miru, da bo to oni uredili. Glede tega, to je pač plačilo 210 evrov za zdravstveno zavarovanje. Kaj so takrat delali na centru socialno delo, se ne ve, ker to smo takrat vsi dobili. In ona se posebej opozorila, naj to pustimo pri miru, da bo to oni uredili. Kaj so se šli, kakšno pomoto, ne vem, nam socialna delka ni obrazložila. Je pa tako. Tole vabilo na sodišče, tole protizakonita stvar je stvar Zemljariča, ki mi je on to naštimal. Naj se upavljam se trdi, da to ni res, če je tako pogumen. Naštimali so mi samo zato, da bi me spravili v zapor in da bi me tam lahko zastrupljali. Kot so me že vedno, me že zastrupljali 3 leta, na vse možne načine. Je pa tako, jaz bom to razčistil do konca, in bom zahteval od socialne delovke, ko režija Kristina iz Jesenic, kjer sem bil stalno prijavljen na centru socialno delo, da ona to uredi, če ne bom pa vložil tožbo proti Zemljariču, se mi je on to naštimal. Hvala lepa. To je bilo vse.